kolegi, spoštovani kolegi. To razpravo bi po prvotni zamisli morali posvetiti predvsem zidavi nezakonitih izraelskih naselij na okupiranem ozemlju bodoče palestinske države. Zaradi običajnega razmerja sil v tej hiši, ko gre za odnose z Izraelom, zaradi črno-belega obravnavanja vseh vprašanj, ki so v zvezi z problemom Palestine, smo to razpravo dali v širši vsebinski kontekst. To ne more zamegliti dejstva, da je pospešena gradnja naselij škodljiva za perspektivo miru, prihodnost mladih Izraelcev in Palestincev in v krajni posledici za varnost države Izrael. Varnost in priznanje si bo Izrael enako kot vse države sveta zagotovil s spoštovanjem pravic drugih, s ponujeno roko sodelovanja sosedom in spoštovanjem mednarodnega prava. Veseli me, da je zadnje dni tudi ameriški predsednik dal previdno vedeti, da sodi, da je to edina pot k miru za Izrael in k stabilnosti regije na Bližnjem vzhodu. Nerešeno palestinsko vprašanje je stalna grožnja in hrana za ekstremiste vseh barv in narodnosti. Hvala lepa.